Polona, pozdravljena. Pred Živjo. kratkim si se vrnila z vzhoda Ukrajine. Kakšne razmere vladajo tam? No, ko smo bili mi na vzhodu Ukrajine, so bile tam razmere relativno mirne. Občasno smo seveda še slišali zvoke obstreljevanja donetskega letališča. Takoj, ko smo šli, kar je bila za nas sreča, so se začeli intenzivni spopadi med ukrajinsko vojsko in uporniki. In kot je v svojem poročilu potrdila tudi Organizacija za varnost in sodelovanje v Evropi, so z napadi začeli prostovoljni bataljoni pravega sektorja. O tem razvpitem pravem sektorju na vzhodu Ukrajine zelo ogromno govorijo. Ljudje, s katerimi smo se pogovarjali, so nam pripovedovali zgodbe o tem, da je recimo pravi sektor streljal celo na pripadnike ukrajinske vojske, če ti niso želeli streljati na civilne objekte. Recimo v vasi Debalcevo, po ukrajinsko Debalceve, ni niti ene hiše, ki ne bi bila porušena. Na vratih piše, tukaj živimo ljudje. To je znana fraza, ki so jo ljudje pisali tudi na vrata domov v čečenski prestolnici Grozni, ko je ruska vojska tam začela svojo operacijo proti čečenskim upornikom. Kot sem že dejala, ti prostovoljni bataljoni so v Ukrajini velik problem in v nedavnem poročilju Organizacije za varnost in sodelovanje v Evropi so med drugim zapisali, da so se borci prostovoljnega bataljona Ajdar pritožili, da jih poskuša ukrajinska vojska diskreditirati, da kljub temu, da so registrirani kot redne enote ukrajinske vojske, za razliko od redne ukrajinske vojske ne prejemajo plačila. Med drugim so nam recimo uporniki rekli, da včasih gledajo z daljnogledi in da recimo zelo pogosto na kakšni fronti prihaja celo do obstreljevanja med prostovoljnimi bataljoni in ukrajinsko vojsko, da se med sabo pretepajo. Potem glede na to, da je tako stanje slabo, ukrajinska vojska recimo na vzhodu Ukrajine na fronti občasno tudi nima dovolj hrane, pogosto so poročila o ropanju domov, trgovin, zato da sploh pridejo do hrane. Potem pa, kar se tiče ukrajinskih vojnih ujetnikov, da, obstajajo tudi primeri, ko uporniki, ko prihaja do mučenj strani upornikov, kar je jasno kršenje ženevskih konvencij. Po večini pa se tem zapornikom ne godi slabo. Uporabljajo jih za obnovo recimo šol, porušenih šol domov. Povedali so te ukrajinski vojaki, da zelo pogosto sploh ne vedo, kam gredo. Nekateri so recimo mislili, da so na vojaških vajah v Dnjepropetrovsku, kar je precej kilometrov dlje. Potem drugim so rekli, da gredo v Donbas, prebivalci Donbasa ščititi pred rusko vojsko in Putinom. Ko sem poslušala te besede, sem se sama spomnila slovenske osamosvojitvene vojne. Ko so ranjeni srbski vojaki v bolnišnici v Šempetru pri Novi Gorici govorili, da so jim rekli, da gredo Slovence ščititi pred italijansko invazijo. Želela bi poudariti, da čeprav nas poskušajo prepričati, da so za civilne žrtve enako odgovorni tako uporniki kot ukrajinska vojska, bi želela poudariti, da prebivalci Donbasa natančno vedo, z katerih strani prihajajo izstrelki in ti po večini prihajajo s strani ukrajinske vojske. Seveda občasno tudi kakšna raketa prileti strani upornikov, vendar bi bilo izjemno cinično trditi, da uporniki, da so nekakšne zveri, ki pobijajo, namenoma pobijajo svoje matere, ženske in otroke. Samo zastavite se vprašanje, zakaj bi nekdo namenoma ubijal svoje otroke, svoje ženske in svoje matere? Še enkrat bi želela poudariti, uporniki niso nikakršne zveri, ampak so to pač običajni ljudje, ki se branijo pred agresijo ukrajinske vojske. Kakšne so pa humanitarne razmere na vzhodu države? Kako živijo običajni ljudje, civilisti? No, jaz bi želela reči, da je bil ta obisk Donbasa izjemno travmatična izkušnja, kajti ni bilo enega samega prebivalca, s katerim bi se pogovarjali in se ne bi pred nami razjokal. In jaz mislim, da te solze, čeprav se mogoče sliši še tako patetično, največ povedo o nemoči, v kateri živijo ti ljudje. Ta nemoč je pa še večja, zato ker ne morejo verjeti, da ves svet govori nekaj, dogaja se pa nekaj drugega.
In recimo dolgo časa so te ljudje živeli samo na račun ruske humanitarne pomoči. Zdaj že nekaj časa tja prihaja tudi pomoč Mednarodnega odbora Rdečega križa in ukrajinskega oligarha Rinata Ahmetova. In jaz bi želela poudariti, da ta ruska soft power je nekako, se mi zdi, da te prebivalce Donbasa pridobila na svojo stran, kajti Donbas bo imel tisti, ki bo nahranil te ljudi. In to je seveda Rusija. Vsi govorijo, da nikoli ne bojo pozabili, da jim je v najtežjih trenutkih ob strani stala izključno Rusija. In potem je pa želela razbiti še en mit. Številni Ukrajinci govorijo, da na vzhodu Ukrajine živijo etnični Rusi, ki govorijo samo rusko. Na vzhodu Ukrajine živijo ljudje zelo različnih nacionalnosti. Veliko je tam Tatarov, Judov, Rusov, Ukrajincev in te ljudje se v šolah še vedno učijo ukrajinsko. In recimo nam so recimo deklice iz Donbasa pele celo ukrajinske pesmi. In vsi tam živeči ljudje v en glas govorijo, da po toliko prelite krvi ni več možnosti, da bi se vrnili v objem Rusije. Zlasti bi poudaril, da je velike travme opaziti zlasti med tamkajšnjimi otroki, ki so živeli pod oziroma še zmeraj živijo pred neprestanim obstreljevanjem. Veliko jih je pa bilo tudi ubitih. Obama je pred kratkim izrazil obžalovanje zaradi velikega števila smrtnih žrtev med palestinskimi otroki, kar je seveda lepo in prav. Nihče se pa ne spomni na vse ubite otroke v Donbasu. Jaz bi rekla, da gre za očitne dvojne standarde. Otroci v Donbasu so prav tako ubogi kot otroci v Palestini. Poleg tega bi rekla, da so druga največja žrtve tega konflikta so starejši ljudje, ki nekateri živijo v povsem porušenih stavbah. Zame osebno najboljša ruska vojna poročevalka, dagestanka Marina Ahmetova, ki že leto dni živi v Donbasu in je zelo sistematična. Vsak dan hodi v mrtvašnice in recimo samo januarja je v mrtvašnici v Donetsku naštela 1500 civilnih žrtev, med njimi so celo babice, ki so umrle od lakote. To so gospe, ki so celo življenje delale za ukrajinsko državo in ko se je začela ta vojna, je Ukrajina enostavno prenehala izplačevati pokojnine, plače in vse druge socialne prispevke. Te ljudje so ostali praktično brez vsega. Ko sem že omenila Marino Ahmetovo, pred dnevi se je zelo na svojem Facebooku zelo zgražala nad poročilom britanske mreže BBC, ki je razkrila manipulacijo ruske televizijske postaje o eni smrtni žrtvi, deklici, ki naj bi umrla v Donbasu, vendar v resnici sploh ni umrla. Sprašuje se, zakaj gredo zahodni novinarji iskati eno deklico, ki ni umrla, če imajo pa v mrtvašnicah 1500 trupel. Kakšen je smisel tega novinarstva? Lepo in prav, razkrijemo manipulacijo ruske televizije, ampak manipulacije obstajajo na obeh straneh. In v tej vojni, po mojem, zaščito rabijo predvsem civilisti in zaradi propagandne vojne so ti civilisti na stranskem tiru. In jaz mislim, da je čas, da se posvetimo, da pozabimo na te ideološke delitve, na to proruske, prozahodne agitacije, propagando in se spomnimo civilistov, ki trpijo in niso ničesar krivi. Pred kratkim je v Ukrajino prispelo več 100 ameriških vojaških inštruktorjev. Kako bo to po tvojem mnenju vplivalo na razmere? Jaz osebno sem prepričana, da ta kriza absolutno nima vojaške rešitve, zato bo ameriško razžaljanje z orožjem to situacijo samo še bolj zaostrilo. Po drugi strani pa je na srečo, če dalje več evropskih politikov je začelo končno govoriti resnico. Poljski poslanec v Evropskem parlamentu, denimo, in predsedniški kandidat Janusz Korwin-Mikke je v nedavnem intervjuju dejal, da je bil Majdan tudi posebna operacija Poljske, češ da so ostrostrelce, ki so v Kijevu na Majdanu
ubili 40 protestnikov in 20 policistov, da so jih urili na Poljskem. Dejal je, da ta vojna koristi samo Združenim državam Amerike in da je skrajni čas, da Poljska, kar se tiče Ukrajine, zavzame neutralno stališče. Jaz mislim, da je skrajni čas, da neutralno stališče v tem konfliktu zavzame tudi Slovenija. Slovenija je denimo v soglasju kot članica Zveze NATO privolila na to, da bo v Sloveniji rehabilitirala dva ukrajinska vojaka, kar je sicer lepa gesta, kajti tudi ukrajinski vojaki so zelo pogosto žrtev tega konflikta, ne vejo, kam jih pošiljajo, prisilno jih mobilizirajo, nimajo nobene pravice, da bi se temu uprli. Edina možnost je, da emigrirajo, kar zelo veliko ljudi izkoristi. Bežijo predvsem v sosednjo Rusijo, veliko pa tudi recimo na Madžarsko, zelo veliko tudi v Moldavijo. In sprašujem se, da pomoč ukrajinskim vojakom je sicer lepa gesta, vendar v bolnišnici v Donetsku po zadnjih podatkih Organizacije za varnost in sodelovanje v Evropi leži 2500 ranjenih ljudi, med njimi 81 otrok. Ker verjamem, da so otroci naša prihodnost, se sprašujem, ali ne bi mogoče raje pomagali tem otrokom. Ko sem že omenila poljskega politika in predsedniškega kandidata, bi rada spomnila še na nedavno izjavo poljskega, upokojenega poljskega generala Škripčaka, ki je še do nedavnega zagovarjal pomoč v orožju Ukrajini, ko so v ukrajinskem parlamentu sprejeli zakon, ki poveličuje ukrajinsko povstansko armijo, to je armija, vojska, ki je med drugo svetovno vojno kolaborirala z nacisti, je jasno in glasno dejal, da mora Ukrajina očistiti, opraviti s svojim nacionalizmom in šele takrat bo mogoča kakršnokoli sodelovanje med Ukrajino in Poljsko. Znano je, da so Ukrajinci pobili veliko število Poljakov in med drugim je bil ena od žrtev te ukrajinske povstanske armije tudi ded tega omenjenega generala. Iz Kijeva v zadnjem času prihajajo informacije o umorih novinarjev, politikov. Kako komentiraš te novice? No, v Ukrajini je zavladal bolševizem ali pa nacizem. V najslabšem pomenu besede, vzemite bolševizem ali pa nacizem, kar vam je ljubše. V Ukrajini je dovoljeno vse, nič ni prepovedano, nič ni kaznovano. Na spletni strani Mirotvorec obstaja seznam, na katerem je 25 tisoč ljudi. Označeni so kot ukrajinofobi, federalisti, rusofili. In praktično na tej strani, ki se imenuje čistilišče, kar pomeni stran za čiščenje, dobesedno pozivajo k likvidaciji teh ljudi, če ne bodo v roku 72 ur zapustili državo. Kar je še bolj zaskrbljujoče je, da Zahod ob takšnih informacijah molči. Sprašujem se, ali je denimo umor pokončnega ukrajinskega novinarja Olesa Buzina manj vreden obsojena, kot pa denimo umor ruske kritične novinarke Ane Politkovske, ob katerem se je zgražal ves svet. Oba sta bila, poudarjam, pokončna novinarja, ki sta obsojala zločine tako ene in druge strani. Ana Politkovska zločine Čečenov in ruske vojske. Oles Buzina pa je izpostavljal te, kot zgodovinar izpostavljal oziroma razkrinkaval te mite v ukrajinski zgodovini, ki podpihujejo ta nacionalizem. Hvala za odgovore. Prosim.